Urbano okolje v Sloveniji je namreč dobilo novo subkulturo. Mislim, ko rečem novo, mislim na novo poimenovano. Gasarstvo je med mladimi zelo popularno. Kaj to je in kako popularno zares je, pa je raziskoval naš dopisnik, profesor dr. Fakin, ki je sajko. Življenje na tem planetu je razburljivo in pestro, kar velja tudi za našo betonsko džunglo. V tej džungli pa med vsemi življenjskimi vrstami vlada tudi boj za obstanek. Ena izmed teh življenjskih vrst so tudi gasarji. Gre za homo sapiense, ki si medsebojne ljubezni nikoli ne izkazujejo. Če pa že, vedno sledi fraza no homo. Čeprav tehnično so homo, homo sapiens. Gre za potomce tako imenovanih čefurjev, kjer ni važno, odkud prihajaš, ampak predvsem, kam greš. Največkrat je to v smeri McDonald'sa. Kot vsa živa bitja, za preživetje potrebujejo hrano. McDonald's pa je njihov glavni vir kalorij. Večino svojega časa preživijo v tropu z drugimi samci, kjer se med seboj dokazujejo, s čimer ugotovijo, kdo je večji kralj in kdo papak. Gasarji oziroma gasarstvo je ena izmed redkih subkultur, ki jih kultura niti ne zanima. V bistvu je tako, da bolj, ko si nekulturen, bolj si cool. Če za nekatere živalske vrste drži to, da so ogrožene, potem je za gasarje povsem obratno, ker so oni tisti, ki ogrožajo vas. Samci si med sabo zelo radi kažejo zobe, še raje pa si jih zbijajo. Samci s svojimi bujnimi barvami, svetlečimi materiali in luksusnimi znamkami skrbijo za to, da čim prej dobijo čim večjo pozornost. Ko pa jih enkrat pogledaš, te zelo hitro vprašajo, kva gledaš. Obute imajo superge, razen takrat, ko imajo obute ene druge superge. Nosijo štumfe čez trenirko, zato da se že vdaleč vidi, da so leti beli. Ker samo beli štumfi so gasar štumfi, vse ostalo so obične nogavice. Trenirka je njihov drugi dom, tam preživijo, pač v trenirki živijo. Znanstveniki menijo, da se tudi razmnožujejo v trenirki. Nato daš gor še nek pulover znamko, kakšen brezrokavnik, sončna očala, pederušo in pred vami je pravi gasar. Evo, zdaj sem pripravljen, da grem undercover. Vse, kar še rabim, je, da hodim, kakor da sem jahal konja brez sedla. Ali pa še bolj, kot da je konj jahal mene. A ti veš, kdo so to gaserji? Vemo. A se ti identificiraš kot gaser? Odvisen. Od česa? Odvisen, kako se oblačaš. Trenutno, kaj ja. Trenutno bi rekel, da sem gaser. The basically cela frizerska palitostroj. Cela frizerska palitostroj so gaserji. A ti, kam pa ti hodiš? Frizer. Pač tako osebe, ki se oblači v ful, ne vem, kako ne bi to rekel, sam pač. Ful ima draga oblačila na sebi. A pa so vedno ta oblačila original? Ne, večinoma so fake. Večinoma so fake, a pa povejo, da so fake? Ne. Se pravi, lažejo? Lažejo pač. A pa se oni vedno tako furajo na skirojih, a imajo še kakšno drugo prevozno sredstvo? Motorje. Ali pa motorje, a skuter? Skuterček, ja. Skuter pa skiro. Kaj, jaz sem slišal drugače, da imajo električne skiroje, a imaš ti električen skiro? Pa ni električen skiro. Aha, glih zato, da te ne bi slučajno kdo zamenil za gaser. Ja, tudi zato. Kaj pa je razlika, ko sem slišal, da imaš gaserke pa limke? Kaj je razlika med gaserkem pa limkem? U, ne bi lih o tem govoril. A ja, je to, to grozanje. Gaserke so pač tako, kot fanti, pač gaseri, sam linke so pa tako. Ne bi lih o limkah, zdaj na TV-u. Hvala. Jo. Sem dobil pozdrav, stari od folka. Dojel so, da sem jaz tudi gaser. Živjo. Živjo. Kako ti je ime? Blaž. Blaž, daj mi povej, on ni hotel povejati, kva je razlika med gaserkem pa limkem, a lahko ti poveš? Bolj ne. So zelo redko besedni. Iz kje pa prije ta beseda gaser, zato ker ga serjajo? Ja, ne, z druga, pa, ja, ja. A ni to, fa, jaz sem slišal, da je kao fora, ki rečejo, ajde, ide gas, kao. Ja, to je. In kaj to pomeni? Da se imaš fajn. Da se imaš fajn, se pravi, gaseri se samo hočejo imeti fajn. Ja. Razen, ko pride en drug gaser, pa se on tudi hoče imeti fajn, pa se pa nimajo, pa se pa stovče. A se to velikrat zgodi, da se tepajo? Doskrat, ja. A se vama zdi, da je gaser, da je to žaljivka? Ne. Ne.
ni žaljivka. Enim se to zdi pohvalno v bistvu. Za gaser je torej beseda gaser ni žaljivka. Za mene pa je to le svoboda. Svoboda, da se oblečeš tako, kot ti paše. Da greš ven v trenirki, če ti to paše. Ko rečem ven, seveda mislim v mekar, ker največkrat grejo tja. Gremo raj nazaj v studio, da ne bom dobil kakšnih batin. Hej, preden greš, klikni tukaj in se naroči na naš YouTube kanal, imamo pa tudi TikTok, Instagram in Facebook, tako da le urno, le urno.